Lepo pozdravljeni v dogodkih tedna. V sredo je bila 11. redna seja občinskega sveta Litija. Kot prvo so svetniki obravnavali točko soglasje k cenam izvajanja varstvene storitve pomoč družini na domu v letu 2012. Uvodno predstavitev je imela direktorica Doma Tisje Vida Lukač, ki je razložila vzroke, zaradi katerih je potrebno ceno korigirati. Po 1. januarju, ko so začeli veljati novi predpisi, se je zmanjšalo število uporabnikov te storitve, predvsem, ker jih je veliko uporabljalo le dovoz kosila na dom. To po novem ni več mogoče, saj mora vsak uporabnik koristiti najmanj dve storitvi, to je poleg dostave hrane, na primer pomoč pri osebni negi in podobno. Med drugim je še povedala, da glede na stroške, ki domala dnevno naraščajo, Dom Tisje težko zagotavlja predlagano ceno in da bo verjetno kmalu spet potreben popravek. Svetniki so potem brez razprave potrdili predlagano novo ceno, ki tako za uporabnika znaša 3,80 evra na uro, razliko do polne cene 11,39 evrov pa bo še naprej subvencionirala občina. Naslednja točka je bila obravnava letnega programa na področju varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Igor Parkel, ki je program predstavil, je povedal, da se ta program bistveno ne razlikuje od prejšnjih. Program predvsem opredeljuje načrt izobraževanja tistih, ki izvajajo pomoč pri nesrečah, dela in pristojnosti posameznih akterjev pa so že dolgo opredeljena in jasna. Tudi pri tej točki svetniki niso imeli nobenih vprašanj, zato razprave ni bilo in so letni program potrdili. Tretja točka je bila poročilo o popisu inventurno stanje na dan 31. december 2011, ki ga je predstavil prvi mož občinskih financ Marko Povše. V krajši razpravi je bilo izpostavljeno vprašanje odprtih postavk in njihovih izterjav, potem pa je bilo poročilo potrjeno. Svetniki so delo nadaljevali z informacijo o državnem prostorskem načrtu za hidroelektrarne na srednji Savi. Župan Franci Rokavec je povedal, da se je občina Litija aktivno vključila v pripravo tega pomembnega projekta, kljub temu, da je še v zelo zgodni fazi priprav. Nirmala Krofel je v nadaljevanju poročala o smernicah, ki jih je občina Litija že posredovala v pripravljavcu dokumentacije, to je Ministrstvo za okolje in prostor in holdingu slovenskih elektrarn. Zavzemala se bo, da bo za ta projekt sprejet poseben zakon, ki bo natančno določal potek gradnje in način financiranja. O projektu je bila organizirana že ena javna tribuna, na katero so bili vabljeni vsi tisti, ki jih gradnja elektrarn neposredno zadeva. O tem, kar se bo dogajalo, bo javnost sproti obveščena, osnovno vodilo pri tem pa je, da mora izgradnja elektrarn v našem prostoru prinesti boljšo kvaliteto življenja in ne obratno. Svetniki so informacijo potrdili. Sledila je točka premoženjsko-pravne zadeve, ki jo je pripravila Manja Šarbek in je vsebovala nekaj zemljiških transakcij, za njo pa je bila točka informacija o delu župana in občinske uprave. Pri tej točki se je župan Rokavec javno zahvalil vsem, ki so sodelovali pri pripravi pustnega karnevala v Litiji, saj je ta odlično uspel, še posebej pa vsem trem podžupanom, Sandiju Gombaču, Lijani Lovše in Gregorju Zavrlu. Zadnja, sedma točka je bila kot običajno pobude in vprašanja svetnikov, zatem pa je bila seja po uri in pol končana. Po lepem januarju je zima februarja pokazala zobe. Izjemno nizke temperature je spremljalo še sneženje in zapadlo je tudi do 40 cm snega. Tako so imele zimske službe dela čez glavo, predvsem v više ležečih delih, da so sposobile ceste. Litijska komunala je bila dobro pripravljena, saj v občini večjih težav povezanih s prometom ni bilo. Ja, tako kot vsa leta smo bili tudi letos, lahko rečem, kar dobro pripravljen. Tudi s podizvajalci smo imeli zadeve urejene, tako da ni bilo večjih zapletov pri tem res malo močnejšem sneženju, ne, ki se je pojavil zdaj v februarju mesecu. Ja, v kriznih dneh so delovali v bistvu 6 enot, v bistvu s 4 traktori, s 2 kamioni z vso opremo, pa še 2 manjše enote za te politiji, za stopnišča, te oživljice. Ja, v višjih ležečih predeljih občine je zapadlo do 0,5 metra snega, tudi malo več nekje. No. Problem so bili tudi malo zameti, ampak večjih težav ni bilo in smo zadevo kar uredili. Se pravi, v prvih 3 mesecih te sezone, ne, november, december in januar skupaj, če gledamo, smo porabili cirka 220 ton soli, pa 900 kubičnih metrov peska. Zdaj le samo v februarju smo pa tudi porabili 225 ton soli in
tudi okrog 900 kubikov peska. Ne. Ta mesec je tukaj prej tri skupine. V bistvu. Kako pa je bilo z aktivnostjo občanov? Torej, so kaj poprijeli za lopate ali so samo čakali, da pridejo vaši plugi? No, nekateri so tudi sami poprijeli za lopate. To je bilo videti. Velikrat so pač pritožbe, da jim pač na dvorišče na uvoze sneg z ceste odplužimo, ne, pa da ga morajo spet umikati, pa tako naprej. Take primere smo tudi nekaj imeli. Ampak ni bilo pretirano, bi rekel, to. Teoretično je seveda še možno kakšno sneženje. Ste pripravljeni tudi, če bi se še kaj takega recimo ponovilo? Smo, če bi se ponovilo, smo pripravljeni. Po nekaj letih premora je letos ponovno oživel litijski pustni karneval. Glavno pobudo in organizacijo je prevzela kar občina sama in k sodelovanju pritegnila društvo in posameznike, ki so nalogo dobro opravili. Zvrstilo se je precej dogodkov, krona vseh pa je bil pustni karneval, ki je bil na pustno soboto. Na Litijske ulice je privabil več tisoč glavo množico, kar priča, da ima ta dogodek res dolgoletno tradicijo in da je med ljudmi zelo zaželen. Moram reči, da občina Litija, ki je bila koordinator vseh teh prireditev, je zelo zadovoljna z letošnjim dogajanjem v času pusta. Moram reči, da so se dejansko poklapale vse stvari od vremena do števila obiskovalcev, kot tudi do števila prijavljenih skupin. In kljub temu, da smo ugotavljali, da smo najbrž začeli malo prepozno s pripravami na to postovanje, lahko rečemo, da smo zadovoljni, da je prireditev uspela. Odzivi strani obiskovalcev, moram reči, da so bili pozitivni. Tako domačinov, tukaj Litijanov, kot seveda tudi tisti, ki so prihajali od drugod. Bilo je seveda tudi nekaj kritik, ampak vse to smo vzeli dobronamerno, ker dejansko želimo se takoj po karnevalu sedaj v naslednjem tednu usesti in analizirati celotno zadevo in poskušati narediti stvar še boljšo v naslednjem letu. Dejansko je litijski karneval bil že v zgodovini poznan po tej politični satiri, po smehu obstoječim politikom in jaz mislim, da moramo s tem nadaljevati, ker očitno tudi obiskovalce to pritegne, jih zanima in konc koncev vse to je idealna priložnost, da se vsaj v tem pustnem času lahko iz srca nasmejamo tudi vsem našim politikom. Koordinator letošnjih prireditev, kot sem že rekla, je bila občina Litija. Organizator glavni je bil prostovoljno gasilsko društvo Litija skupaj s turističnim društvom, ki je pač organiziral samo povorko. Občina Litija je v svojem proračunu zagotovila sredstva za vse sodelujoče skupine, ker smo pač letos je bila to novost, da smo vsem skupinam, ki so se prijavile, namenili 200 evrov nekako poplačila vseh stroškov, ki so jih imeli pač s samim prevozom ali pa z pripravo same skupine za karneval. Poleg tega smo zagotovili tudi sredstva za denarne nagrade, se pravi za prve tri skupine in pa tudi plačilo šotora smo izvedli iz sredstva občinskega proračuna. Sicer smo pa vse ostale stroške skupaj s prostovoljnim gasilskim društvom bomo pokrili s pomočjo sponzorjev. Te sponzorje pa smo pridobivali tako, bom rekla, oziroma komunicirali s sponzorji smo tako, mi, se pravi občinski uslužbenci oziroma naš župan, bom rekla, ki se je najbolj potrudil pri teh zadevah, kot tudi člani prostovoljnega gasilskega društva. V občini Šmartno pri Litiji, kakšne večje pustne prireditve niso imeli, so se pa na pusta in dogajanje v zvezi z njim spomnili najmlajši iz vrtca Ciciban. Leta je skupaj z občino na pustni tavrek pripravil otroško maškarado, tako so najmlajši že v dopoldanskem času v povorki krenili po središču Šmartna ter se spet zbrali popoldan v dvorani Šmarskega kulturnega doma. To je bilo nadvse veselo, saj so male princeske, gusari, kavboji, klovni in ostali priljubljeni liki zaplesali ob zvokih glasbe in se pri tem zelo zabavali. Za plesno animacijo je poskrbela plesna šola Urška, za dobro voljo pa karmaškare same. Prišlo je tudi veliko obiskovalcev, ki so še dodatno prispevali k dobremu vzdušju.
Pust in pustne šeme preganjajo zimo. In če je temu verjeti, potem se bo to zagotovo kmalo zgodilo. Šmarske maškare so se namreč zato močno potrudile. V reprezentančnem odmoru se je 17. krogom nadaljevalo prvenstvo v prvi slovenski malonogometni ligi. Predilnica Litija je prišla še do 15. zmage v sezoni, doma je bila z 9-4 boljša od Bronxa. Hat-trik je za Litijo dosegel še Vzet Mihić. Spremljali smo dvoboj prvo in sedmo uvrščene ekipe, zato bi bilo vse drugo kot prepričljiva zmaga Litijanov veliko presenečenje. Morda so se na začetku srečanja na to malo preveč zanašali Litijani in v četrti minuti je sledil hladen tuš, ko je Bronx v vodstvo popeljal Zajc. Z zadetkoma Fetiča in Mehiča so Litijani prišli v vodstvo, rezultat pa je na 2-2 minuto kasneje, to je v 8. minuti, izenačil Osojnik. Gostje so proti koncu prvega polčasa začeli popuščati, to pa so izkoristili Litijani in si pred nadaljevanjem priigrali 3 zadetke prednosti. Zadeli so Pertič, Simeunovič in še drugič Mehić. V prvi minuti drugega polčasa gol priključka gostov, ko je rezultat na 5-3 znižal Gržal, a mu je že v isti minuti odgovoril mladinec Begić. Gostje so se kasneje še enkrat uspeli približati na 2 gola zaostanka. V 27. minuti je zadel Suhopoljac, na semaforju pa je pisalo 6-4 za Litijo. Nato pa se je ponovila zgodba iz prvega polčasa, ko so Litijani do konca uspeli še 3-krat zadeti gostujočo mrežo. Uspešni so bili Osredkar, Fetič in Mehić, ki je dosegel hat-trik. V 18. krogu Litijani igrajo v gosteh proti ekipi KMN Nazarje Glin. Minuli vikend so se nadaljevali ligaški obračuni v Kegljanju. Prva ekipa Litije je v gosteh premagala ekipo Radenske z rezultatom 6-2. K zmagi je največ kegljev prispeval Klemen Mahkovic in sicer 637. Ostali so igrali takole. Marjan Jerič 580, Slavko Poglajin 577, David Selovski 569, Klemen Selovski 560, Ludvik Novak 541, Janez Dobravec 522, Klemen Ivančič 511 ter Tomaš Ivančič in Damjan Ponepšek skupaj 493 kegljev. V gosteh je druga ekipa izgubila proti ekipi Ceršak s 3-5. Najboljši posameznik pri Litijanih je bil Slavko Poglajin s 579 podrtimi kegljev. Dobro so igrali tudi ostali člani ekipe, vendar so bili tokrat boljši gostitelji. Ženska ekipa pa je doma premagala ekipo Kočevja z rezultatom 6-2. Odličen rezultat je dosegla Veronika Ivančič, ki je podrla kar 611 kegljev. Ostale so igrale takole. Maruša Kokal 540 podrtih kegljev, Milena Pušenjak 536, Valerija Kokal 533, Beti Prašnikar 522 ter Branka Planinšek in Ivanka Novak skupaj 500 podrtih kegljev. Javni zavod za kulturo Litija in knjižnica Litija vabita v ponedeljek 27. februarja ob 19. uri na nova približevanja zanimivo gostjo, informacijsko pooblaščenko Natašo Pirc-Musar. Dogodek bo v modri sobi kulturnega centra Litija. Knjižnica Litija pa vabi v torek 28. februarja ob 18. uri na uro pravljic v knjižnico Litija. Istega dne ob 19. uri ste vabljeni na literarni večer v mesecu kulture. Predstavitev pesniške zbirke Petre Jantol, učenke osnovne šole Litija. Prireditev bo v knjižnici Litija. Ura pravljic v Šmarske knjižnici pa bo v četrtek 1. marca ob 18. uri. Kulture torej ne bo manjkalo. Ostanite na našem programu. Nasvidenje.